pozdravljeni. Predstavila vam bom mandalo moči energije Yang, in sicer številka 11. Je zelo drugačna od mandale Yina. Ta mandala je zakrepitev Yanga, moške energije. Daje nam moč, ki je potrebna, da uresničimo zastavljene cilje. Zelo je priporočljiva, kadar nam zmanjka volje, fokusa, energije, akcije, naboja. Primerna je za vse moške, ki imajo bolj prevladujočo žensko energijo in jim primanjkuje moškosti, a tudi za ženske, v katerih prevladuje Yin energija. V življenju običajno ne znajo izraziti besedice ne oziroma postaviti meja. Čas je, da se brez slabe vesti postavite zase in jasno izrazite svoje stališče. Čau!